V novi Oni Plus preberite intervju z Ladejo Godina Košir in Tino Košir, ki v žlahtnem pogovoru izrečeta. Naša družina je bila vedno polna odhodov in prihodov. Dr. Marko Juk, generalni direktor UKC Ljubljana, nam pove. V medicini poznamo stanja, ko človek od žalosti umre. Hana Sovček-Martinc in Milena Morača, ki nam zaupa. Ne vem, kako je moj ljubček videti zdaj. Rebeka Dremelj pa. Zdaj vem, zakaj sem zbolela. Nova Ona Plus, že na prodaj.